Besedilom šentjernejske himne bi se strinjal marsikateri obiskovalec 46. tedna cvička. Leto so se zgodbe, ki jih piše vino, preselile iz Trebnjega v Šentjernej, kjer so eno največjih vinarsko-kulinaričnih prireditev pri nas vsebinsko še nadgradili in obogatili. Gostiti tako pomemben dogodek je... Veliko odgovornost in čast, ampak ker imamo naše vinogradniško društvo, ki je zagnano dobro, to pravzaprav ni tak velik zalogaj. Dolenci smo sploh radoživi in prostodušni ljudje, veseljaki. In tak je tudi naš cviček. In danes je praznik cvička in dolencev. Teden cvička se je v dolino pod Gorjanci vrnil po 40 letih. Tokrat so moči pri pripravi in izvedbi prireditve združili Zveza društev vinogradnikov Dolenske ter Šentjernejsko društvo vinogradnikov in občina. To je praznik vsakega vinogradnika, to je praznik vsakega društva, to je praznik zveze. Je, bom rekel, kot neki obračun leta za nazaj in pa z veseljem za naprej. Za enkrat lahko rečemo vse najboljše. Sicer je nad nami še narava, ki okrog nas že določene težave povzroča, ampak mi verjamemo, da na tem delu bo dobra letina. Za enkrat je v vinogradih vse v redu. Nastavki so odlični, tako da pričakujemo dobro letino. Pestro tridnevno dogajanje so začeli s povorko skozi središče kraja, na katero so privabili 1400 udeležencev, članov vseh 32 vinogradniških društev, vključenih v Zvezo društev vinogradnikov Dolenske. Na čelu množice so takoj za pihalnim orkestrom ponosno stopali gostitelji, člani domačega društva. Društvo, ki je zelo pisana druščina, društvo, ki nam danes predstavlja tudi delček tistega, kar smo spoznavali in imeli nekoč, namreč danes nam prikazuje izdelavo vinogradniške opore, izdelavo kalov, vino prevoz vina na star način. Vem, da je društvo vinogradnikov Šentjernej staro 40 let, združuje 254 članov, malih vinogradnikov in tudi velike vinogradniške hiše imajo. V društvu se trudijo za prepoznavnost in uveljavljanje svojih vin, velik pomen seveda dajo kvaliteti, ocenjevanju vin, pokušanju mladih vin in seveda z vsem, kar je povezano z vinom. V porastu pa se pripravijo tudi njihova peneča vina. Zajemnajem organizirajo tudi večer šentjernejskih penin, sicer pa v društvu načrtuje tudi odprtje protokolarnega objekta na Brezovici, ki je zamišljen kot skupni prostor za predstavitev lokalnih vinarjev, degustacije in sprejeme raznih gostov. Takole, pozdravimo torej društvo vinogradnikov Šentjernej. Danes so posebej razigrani, seboj imajo seveda tudi vinogradniško malico, nihče ni žeje, nihče ni lačen, razposajeni vinogradniki, vinogradnice, skratka, danes še posebej veseli in zadovoljni, ker se prireditev odvija prav v njihovem kraju, v njihovi občini. Pozdravimo torej društvo vinogradnikov Šentjernej. Z njimi so tudi njihovi pobratimi, društvo vinogradnikov Kapela. Dobrodošli! Izdelava vinogradniške opreme nekoč, izdelava kalov, to je eno zanimivo delo, ki ga prav gotovo pozna vsak vinogradnik in vinogradnica. Sodobno vinogradniški večini se naj uporablja betonsko oporo v kombinaciji plastičnih oziroma kovinskih količkov za privez trte. Nekoč pa so uporabljali leseno oporo, v večini je bil to kostanjev les. Na vozu je prikazano kalanje, beljanje in pa špičanje oziroma ostrenje kolov. Seveda pa zraven je manjka vinogradniška malica
in seveda liter tabonžga, kot se za vsako tako delo tudi najbolj spodobi. Pridni so tudi naši vinogradniki Kanada. Pozdravimo jih z aplauzom. In tu je že en zanimiv soček, prevoz vina na star način. Tako so namreč včasih prevažali vino, ki ga je gospodar napačil v zidanici in na to v sodu prodal v gostilno. Na tak način so vozili vina v večje kraje, kot so Ljubljana, Kranj, Kočevje in morda še kam. Ali je bila potrebna odločba za promet z vino, to nam ni znano. Prodajalo se je, še bolj pa pilo, pravijo vinogradniki in vinogradnice. En aplavz prosim. Zato je čudovit prikaz, kako se je torej z vinom trgovalo nekoč. V povorki smo si ogledali tudi najnovejše smernice pri obdelavi vinogradov, specialno vinogradniško tehniko. Drugi priključek na rdečemu štajerju, standardnemu traktorju, priključek je namenjen izkopu trsov iz trsnice. Tudi ta priključek ima precej veliko zmogljivost in tudi za vleko je potreben zelo močan traktor. Ko so trsi pripravljeni in posortirani, sledi priključek za sajenje trsnih cepljen. In tule na zelenem standardnem traktorju lahko vidimo priključ sadilec trsnih cepljen nemškega proizvajalca Wagner. Priključek lahko ob sajenju hkrati polaga tudi oporo do debeline 12 mm. Na oranžnem traktorju Holder, ki vozi ravno čez prehod za pešce, lahko vidimo spredaj vezalko, ki je namenjena v tem času vezanju mladic v vinogradu z dvostransko, se pravi, v enem prehodu lahko vrsto z leve in desne strani priveže s pomočjo sponk in stisne mladice ob oporo v vinogradu. Zadaj pa je pripet rotacijski oziroma elistni mulčer, ki služi za košno oziroma mulčenje travne ruše v vinogradu. Vozi ga pa 74 konjskih moči močan zglobni traktor. Čisto zadaj, kot zadnji priključek pa vozi na standardnem ozkopodotečnem vinogradniškem traktorju kombajn za obiranje grozdja. Namreč tudi takšen priključek se nahaja v tem okolju in s pomočjo tega priključka se lahko v jeseni obira grozdje. Grozdje se na koncu lahko pretrese v prikolico in s pomočjo takšne prikolice odpelje v mlin in potem v predelavo. Obiralni grozdje je enovrstni, vidite, da je možen zamik, je pa priključek razmeroma težak in seveda ni primeren za čisto vse površine. Šentjerne je s tednom cvička resnično zaživel v vinogradniškem duhu. Mi smo presrečni, da je spet tukaj in mene posebno veseli, ker je eno izjemno pozitivno vzdušje. Kar vsi se imamo radi, vsi kar več ali manj radi sodelujemo in to je to, kar je bilo, mislim, da pred 40 leti in je spet. Ampak tu je zasluga tudi vseh 32 društev vinogradnikov na Dolenjskem. In vsi so del te zgodbe, vsi se trudijo in participirajo in to je naša dolenjska zgodba. Katere del so bili tako starejši vinogradniki kot podmladek? Okrog 60 nas je. Prišli smo se predstaviti kot društvo, ne? Ker smo tudi neki vin dali na oceno. Pa da uživamo. Pa uživate? Ja. Kaj vam je tukaj najbolj všeč? Ja, dobra hrana, veliko prostora je, pa vin gledaš, ne? Pa se ti sline cedijo. Na teden cvička prihajajo vsako leto, ne glede na to, v katerem kraju ga gostijo, nadaljuje starejši član društva. Ker moramo spoštovati pridne roke za pridelavo tega vina in spoštovanje do domače pridelanega pijače, ne? Druženje, veselje in pa se pravi radost, ki ga rabimo mi. Tudi iz občine Šmareške Toplice je prišla številčna zasedba.
Ja, po meni je kultura tega našega cvička, ki moram reči, da res vstopa v to vrsto vrhunskih vin oziroma vin, se promovira in dobro prodaja in to je cilj tega okolja, da lahko živi in seveda to vino proda. Sodelujemo z vsemi društvi in je prav, da se vključimo v vsa kulturna dogajanja v naši občini in izven nje. In smo prav veseli, kadar nas povabijo in eno, danes, kot ste videli, smo sodelovali in z društvom vinogradnikov Šmarjeta in Bela Cerkev. In mi smo en tisti povezovalni člen, ki sodeluje z obema. Takšna preditev je zelo pomembna za ljudi, ki v tem kraju živijo, ki predelujejo cviček in ostala vina, ki predelujejo tudi na koncu konca ta pražen krompir, ne, da se mi družimo. Ker življenje je prekratko, da bi nekaj šli v neke kalupe, da se družimo, da imamo se fajn. Teden cvička je praznik Dolenjske, praznik vsakega vinogradnika in vinogradnice. To so dokazali z množično udeležbo in veselim rajanjem. Turistična promocija, druženje cele Dolenjske, čez 30 društv se tukaj nas dobi, ne, si malo izmenjamo mnenje, malo se srečamo stari prijatelji, da se poskusiti recimo dobra vina od tega in onga vinogradnika. Dobra organizacija, imejmo se dobro, tradicijo držimo naprej in upam, da bomo vsako leto še boljši in da se bomo spet srečevali na takih prireditvah. Tudi vinogradniško društvo Zrake, ustanovljeno leta 2005, se vselej predstavi na tednu cvička. Mi smo bili dolgo časa vključeni v društvo vinogradnikov Veliki Trn, ampak krajevna skupnost Raka šteje, lahko rečem, okoli 2000 članov, ne, mislim 2000 prebivalcev, od tega je vinogradnikov najmanj 400, ne, tako da smo rekli, da rabimo svoje društvo. No. Začeli smo svojo zgodbo pelati, zgradili smo si eno lep objekt, ki se imenuje Cvičkov hram in ta Cvičkov hram ima en poseben naziv, častni naziv in to je ambasada Cvička ena. Ob hramčkih, katerim so po povorki vabili vinogradniki, se je zabavala nepregledna množica ljudi. Kot slikarka se mi zdi, da kraj, ne, rabi to, rabi popularnost, rabi reklamo, cviček, pravzaprav vino, je tukaj, to je dežela vina in s tem kraj dobiva na spoznavanju, pravzaprav na prepoznavanju in to je nekaj najboljšega, toliko ljudi ne spravi skupaj kar tako, ne? Dobre volje ni manjkalo. Hvala za aplavz, hvala za aplavz. Vrhunsko, tudi v Trebnem ni bilo slabo lansko leto pa predlan, ampak tle je kukaj tuk domač rajon, smo nekako bolj navezani na Šenternku, na Trebne, ampak tle, mi kamer pridemo, naredimo dobro volo, vzdušje. Kot jo vselej tudi člani pihalnega orkestra občine Šentjernej. Thank you.
Na prireditvenem prostoru ni šlo niti brez pridnih članic društva kmetic. Ugotovili smo, kaj je treba storiti, da privabimo ljudi v Šentjernej, zraven cvička pašejo ta naši gorjanski kruh, ki je pečeni na masti, štrukelci in piškoti. Na stojnici smo opazili tudi izvirne izdelke iz lesa, pa ne iz katerega koli, ampak iz lesa vinske trte. Ideja je prišla iz tega, ker se ogromno vinogradov iz starih trt se meče sran, oziroma imajo vinogradniki težave kam z lesom. In se mi je zdel brez veze, da se leta in leta truda, ki je vloženega v en trs, kar tako neha. Tako da nastali so najprej leseni metuljčki, ogrlce, zdaj pa delamo tudi uhane, tako da imamo za oba spola nekaj. Kako pa komentirajo obiskovalci te izdelke? Ja, večina najprej presenečeni, ne vejo, iz kakšnega lesa je, že to jih malo potegne, sploh vinarje predvsem. Potem pa, ko razložim, kako se stvar izdela, kako se, so pa v bistvu navdušeni. No? Leseni metuljčki so zadnje čase trend, pravi. Narejeni iz vinske trte pa so edinstveni na svetu. V zbirki jih ima že prek 100 in jih prodaja tudi v Ameriki. Svojo prodajo in predvsem prepoznavnost pa širi tudi novi kralj cvička. Vrhunec prvega dne dogajanja je bilo namreč kronanje Jerneja Martinčiča, ki je naziv prevzel od lanskega kralja, prav tako iz Šentjernejskega društva vinogradnikov, Gregorja Štembergerja. Krasni trenutki kronanja, trenutek, ki smo ga čakali, še najbolj pa novi kralj, Jernej Martinčič! To je novi kralj Cvička na 46. prireditvi tukaj v Šentjerneju. Domačen kraj je vse še en poseben čar, se mi zdi, in tako sem ga tudi doživljal. Želel sem si potihal, iskreno povedano, vendar realno pa nisem pričakoval. Leta konkurenca, dobrih vin, predvsem cvičko je tolična, da je zmagati v taki konkurenci kar izsila težko. In bom rekel, sam sem bil tudi ocenjevalec in kar dosti vinogradnikov poznam in delujo pošteno, zauzeto, predano in z veliko mero občutka, kar je zelo pomembno v vinarstvu. In menim, da je to dobra popotnica za cviček tudi v budoče. Naziv kralj cvička pomeni piko na i, potrditev prave poti in odločitev. Tekom vegetacije, v vinogradu, če hočete, in seveda tudi v kleti. In ko to sestaviš, pravo vino nastane. In seveda klimatski pogoji, vse se mora poklopiti, potem pa še kar veliko sreče, pa priješ do kralja. A to zanj ni vrh. Vrh je zame to, da je neka količina takega vina in da bo ta količina prišla na slovenski trg in da jo bojo potrošniki lahko tudi končno probali. Saj je mnogo vina, mnogo dobrega vina in jaz sem zelo vesel, da smo predelali, se pravim, kot enkrat tako količino vina, take kakovosti. Martinčičevi prenašajo vinogradniško tradicijo iz roda v rod. Oče je začel z vinogradništvom že njegov, srečen že moj dedek, je začel že prej naše prednike, 200 let nazaj so imeli za 100 kopačev, to je bilo takrat kar veliko vinograda. Oče je dosti zemlje nakupil, mi smo posodobili nekaj vinogradov. Lejte, to je nenehno delo, vinogradnik moraš biti res dušo, srcem, strastjo in potem s časoma, če to ponavljaš, dovolj zavzeto pride tudi rezultati. Za vinogradnike, ki si prizadevajo pridelati čim bolj kakovostna vina, je dodatni motiv potegovanje za kralja cvička, saj? Naziv pridobiva na imeno, renomejo in tako dalje, tako da je to, bom rekel, svoja čast, na drugi strani pa obveznost in pa seveda odgovornost. Da lahko vinogradnik postane kralj, mora zadostiti več pogojem. Zato mora ustrezati parametrom pravilnika o vino s priznanim tradicionalnim poimenovanjem cviček, kar se tiče kemičnih parametrov, kar se tiče sortnega sestava, hektarskih donosov in podobno. In na drugi strani pravilnika o ocenjevanju vin v okviru tedna cvička. Tukaj je pa glavni, bom rekel, omejujoč dejavnik, če temu smem reči tako, količina. Tega mora biti najmanj 1500 litrov takega vina, da je to, bom rekel, vino kandidat za kralja cvička. O novem kralju pa vse najboljše.
družina z veliko tradicijo pridelave trsnih cepljenk, pridelave grozda in seveda pridelave vina kot test, bom rekel, zaključka pri tej vinogradniško-vinarski tehnologiji. Tako da trudijo se, znanje je, količina je, tehnološko oprema je, tako da uspeh je pa tudi prišel. Tako da je pa to delo na dolgi rok, zagotovo. Veseli smo vsi v društvu, da imamo že drugo leto zapored kralja cvička v društvu vinogradnikov Šentjernej. Verjamem, da je tukaj veliko dobrih vin, prav tako jih je po celi regiji. O novem kralju vse najboljše, vse najlepše, Jernej Martinčič, celotna družina Martinčič, družina s tradicijo, klet s tradicijo, trsničarstvo s tradicijo, tako da pohvala. Prvi večer so številne obiskovalce na ples vabili člani zasedbe Gadi. Vrhunec drugega dne tedna cvička je bil izbor nove, že 20. cvičkove princese. Ta laskavi naziv je letos pripadal Ani Pavlin iz vinogradniškega društva Grčevje. Krona se postavlja z glave Dragice Ribič in počasi potuje do Ane Pavlin, ki je pripravljena, da postane 20. cvičkova princesa. In ta trenutek je zares postala, kajti ima tudi krono. Čestitke, torej 20. cvičkovi princesi. Zelo sem vesela, da sem se končno odločila, da enkrat tudi grem v to. Taka podpora, kakor sem jo čutila, neverjetno. In jaz upam, da bom saj svoj naslov zdaj tudi upravičila, seveda. Ana je rasla z vinogradništvom. Doma imamo tudi kar velik vinograd, imamo tudi Matjaževo domačijo, kjer promoviramo cviček, imamo tudi zidanice, ki so vključene v projekt Turizem v zidanicah in tako vsem gostom, ki pridejo iz tujine, predstavimo cviček in moram reči, da so nad njim zelo navdušeni. V rdečem plašču in s krono na glavi bo vse skozi predstavljala vinorodni okoliš Dolenjske in cviček, ki ga opiše z besedami. Nežen, mlad, harmoničen, poseben, unikaten, najboljši. Temu pritrjuje tudi novi ambasador cvička Janez Pavlin, ki so ga prav tako slovesno razglasili na tednu cvička. Janez Pavlin, novi 23. ambasador cvička. No, jaz sem vesel, da so vinogradniki spoznali po 30 letih, odkar sem jaz delal promocijo cvička v času, ko je bil cviček na kolenih, ko se je o cvičku govorilo slabo in takrat je bil treba eno poseben pristop in takrat je predsednik takratni Peter Brcar mene povabil k organizaciji dotedaj največje prireditve tedna cvička na glavnem trgu leta 1989 v prejšnjem stoletju in takrat smo res nekaj naredili in potem sem jaz ustal kot generalni tajnik še 10 let oziroma 11 in sem vesel, da sem takrat iznašel tudi ambasadorja cvička, na katerega sem danes lahko ponosen, da so me opazili po toliko letih. Vse zamisli v zvezi s promocijo cvička so moje, pravi Pavlin. Tako cvičkova princesa, kralj cvička, kot podelitev medalj in priznanj. Sam sem mogel postati dober vinogradnik, če ne me ta četa, 3000 in še več vinogradnikov ne bi spoštovala v vseh teh idejah. Imam tudi sam veliko medalj in tega, da sem bil dober vinogradnik in še vedno sem ostal. Vsak, ki prije do mene, mora poslušati tudi predavanje v cvičku. Pavlin je vesel, da poslanstvo tedna cvička oziroma nekdanje cvičkarije ostaja. Takrat se je pilo tudi v kozarcih od kumaric,
in potem smo uvedli en deci cvička. Vemo, kakšne so bile prireditve v športni dvorani Marof, ko so prišle kamere z Ljubljane in posnele mamo na tleh z otrokom, to je bil cviček, cviček je bil cviček in same negativne zgodbe in če smo želeli takrat cvičku narediti kaj koristnega, smo to prireditev odpeljali v kulturne zidove Kostanjevičkega gradu, kjer se je nekaj let tam to dogajalo. Pred 40 leti je bil v Šentjerneju na takratni prireditvi v novih prostorih tovarne Iskra, zdaj spet tukaj. Začelo se je s povorko, tako kot danes na glavnem trgu in potem je šla reka ljudi v dvorano, kjer je vsak dobil litrsko flašo cvička, seveda proti plačilu in takrat se je spilo 16 do blizu 20 tisoč litrov cvička v 3 dneh. Sčasoma se je ta količina zmanjšala, so pa veliko več prizadevanj vlagali v strokovni del, v predavanja, izobraževanje vinogradnikov, pregled vinogradov, odvzem vzorcev. In kakšna je vloga ambasadorja cvička? Ambasador mora skrbeti, da kamorkoli pride, tudi pokusi to vino in potem tistim, ki ga ponuja, tudi pove, to vino ni dobro, to vino ni cviček, to je nekaj drugega, skratka, to je prvo poslanstvo, drugo pa na večjih zborih, če me bojo povabili, bom zelo rad povedal kaj pravega o cvičku. Ta ima v ambasadorju ter kralju in princesi resnične sogovornike, ki krepijo njegovo podobo v javnosti. Vsi trije projekte so nekako največ, kar lahko posamezni vinogradnik naredi ali posamezni vinar. Kralj cvička je zagotovo, ki doseže na ocenjevanju med 400 in 500 vzorci cvička tisti, ki v tem letu je bil najbolj umni kletar, kajti dosegal je najboljšo oceno in najboljši cviček. Cvičkova princesa in ambasador so tisti, ki promovirajo, ki širijo dober glas o našem cvičku. Tudi zunaj meja. Nedolgo nazaj smo, je naša zveza bila na vinskem sejmu Intervino v Celovcu, kjer smo zelo veseli, da smo ugotovili, da tudi onkraj meje na naši koroški strani imamo ljubitelje pivca, imamo populacijo, ki jim je ta vsebina cvička zelo ugodi in bile so tudi nekateri predlogi, da bi nekako naredili tudi v Celovcu cvičko festival. Teden cvička je letos postregel z novostjo, ki pa se je odlično prijela. S cvičkovo kuhno, na kateri so se predstavili vrhunski vinari in kuharski mojstri. Šlo torej čisto polno ljudi, nismo tega pričakovali, glede na to, da smo prvič to predstavili. Imamo 6 kuharjev, format je v bistvu nič ekstra, kar pomeni čisto tipična odprta kuhna. Poleg gostincev se je predstavilo 12 najboljših dolenskih vinskih kleti. Kaj predstavljajo? Svoje najboljše jedi, nekako so to probali vkomponirati z cvičkom oziroma z dolenskimi vini. Njihove jedi, se pravi iz nekak srednjeslovenske regije, najboljši kuhari ter iz dolenske regije so probali nekako dolenska vina povezati za njihovo kuhinjo. Mi strmimo, da čim širši publiki predstavimo naš način razmišljanja na street food predstavitvi, na street food krožnike, da se da tudi rečemo v nekih manjših porcijah, da dobre stvari pojesti za relativno dobro ceno. Mi smo danes pripravili file prašička, ki smo ga zavili v panceto. Vse skupaj smo dali v svinjsko mrežico, napolnili smo suhimi slivami. Zraven smo naredili omakco iz mladega česna. Kot prilogo smo imeli pa domače štruklje s svežim drobnjakom. Štruklje so bili pa polnjeni z skuto in pregreto smetano. Zanimanje pa je, ker smo že razprodali vse. Ker so znani po slaščicah, brez sladkih presenečenj ni šlo. Za slaščico smo imeli domače orehove štrukle, zraven smo pripravili eno marmelado, bom rekel, iz svežih jagod, ki smo jo delali na karamelu. Vse skupaj smo pa zabeli z staranim balzamičnim kisom. Pri pripravi hrane je nedvomno potrebna domišljija. Danes je seveda povezana s trenutnim nadihom, kjer smo okolje teden cvička, kot si vemo, zato smo tudi tukaj in tudi sama jed je navdihnjena iz cvička.
Torej, kaj lahko obiskovalci poskusijo? Torej, pri nas lahko poskusijo angliško pečen goveji hrbet, počasi pečen na 60 stopinjah, da ostane še vedno rožnat. Potem, glede na to, da smo, kot sem rekel, v tednu cvička, smo pripravili kremo čistega cvička za tisto svežino, ki je posebej značilna za cviček. Ker je tako specifičen, smo tudi nabrali divja zelišča, vsaka po svoje specifična, skuhali čaj, ga spenali, da da to aromo in rahlost. Iz teh istih zelišč smo naredili olje, še za dodatno aromo in pa samo jed končamo z hrustljavim krompirčkom. Ljudje takšnih kombinacij okusov niso vajeni, a ko jed poskusijo, potešijo radovednost, pravi Šiftar. Le, super, okusno, sproščeno, raznolika hrana, zelo, zelo dobra, čisto vsa ponudba, tako da smo zelo zadovoljni, da smo prišli. Kaj ste poskusili? Poskusila sem od gostilne Repovž, torej oni so imeli štrukle pa goveje ličnice, pa poskusila sem tukaj tele, ta Mojmir Štiftar, gospod, zelo dobro, res, prava eksplozija okusa v ustih. Iz Posavja je prišlo veliko obiskovalcev. Da probamo kaj novega, kako novo vino, kako novo hrano. Drugače nimamo priložnosti, mogoče, ko so od različnih krajev, so kulinariki. Kaj ste že poskusili danes? Kuhano kračo, volovsko, s hrenom. Potem je bila medaljon Krškopoljca. Vinari so cvičkovo kuhinjo izjemno pozdravili. Ja, nekaj posebnega, nekaj novega. Veliko mladih, kar do zdaj ni bilo na svičkariji ob tej uri. Predstavili so se tudi glavne šentjernejske vinske kleti. Veliko mladih, prišli so ga smo odprli, se pravi ob štirih. Smo takoj začeli točiti, vela smo je popravljena, hladna, tako da mislim, da so zadovoljni vsi. Na tip odprte govnice zdaj predstavljamo prvič, drugače se udeležujemo raznih festivalov in pa drugih promocij. V Ljubljani, v drugih krajih, na tako odprtih govnih smo zelo prvič, posploh pa še interneju. In je bila to dobra odločitev? Ja, prvič zato, ker je pač v domačem kraju, da podpremo domače društvo, domače organizatorje, drugič pa tudi tako se najlažje promoviraš na takem dogodku. Dogajanje ob tednu cvička so drugi večer popestrili člani ansambla Saše Avsenika. Da je prireditev lahko zaživela vsej svoji polnosti, gre zasluga številnim podpornikom, med katerimi so bila uspešna podjetja iz lokalnega okolja. To je del naše obveznosti. Če živimo v teh krajih, moramo sprejeti tudi določene obveznosti, če želimo biti družbeno odgovorna podjetja. Lastni razvoj, lastne znamke in pa lokalna hrana, lokalno vino, to gre vse skupaj in je zelo pomembno. Podpornik tedna cvička je bila tudi Iskra Pio, ki je svojo gostilno pri Farožu hkrati poskrbela za kulinarične specialitete. Zato se dogaja na našem dvorišču dejansko in bi bilo res čudno, če ne bi za to še mi poskrbeli hkrati, pa zelo dobro sodelujemo in z vinogradniškim društvom. Mislim, da je tako vsaj polovica zaposlenih, da je tudi član tega ali drugega vinogradniškega društva, tako da ja, pač dihamo s krajem in seveda tudi z vinogradniki. Pri izvedbi prireditve so pomagali člani društev, ki jih sponzorirajo. Orkestra Ave, vinogradniškega in športnega društva, kluba za konjski šport pa tudi študentje. Najprej smo imeli vinski kongres v Šentjerneju, sedaj še cvičkarijo, da je to promocija kraja, hkrati pa to promocija cvička. Mislim, da je to ja, jasno koristi nam, ker imamo pač smo med večjimi pridelovalci cvička, hkrati pa tudi vsem, ker pač to področje je znano po cvičku, cvičko je pa treba dvigniti zopet popularnost. Teden cvička je prepletel vrhunsko kulinariko in vina. Vino in hrana je vedno skupaj, to pomeni, ne sme biti samo seveda vino, ker potem je to ni več kultura pitja, ki seveda vedno sodi zraven dobra hrana. In to, kar danes tukaj vidimo, je res dobro, to pomeni dobra hrana in tudi dobro vino. Kulinarika se v Sloveniji zelo, zelo spreminja.
Torej, ni več ta na količinah in to, ampak seveda na kvaliteti. Tudi pri vinu je tako. Ni slabega vina. Je dobro, da teden cvička gosti Šentjerne? Odlično. Zakaj? Zdaj, ker konc konca se je ta dolina je cviček. Ne? Včasih si težko dobil dobrega, zdaj pa težko dobi slabega. Cviček je prva violina dolenskega vinogradništva. Na britež, v katerem so utelešeni toplo sonce, rosni biseri in žlahtni sokovi rodovitne zemlje. Z vinom se začne življenje, je poroka, pa tudi ob smrti se pije vino. Vmes se pa tudi dogajajo razne stvari in tudi del tega je poslovni svet. Mislim, da v poslovnem svetu brez vina oziroma dobre kulinarike ne gre. Normalno prvo so posli, kateri se naredijo, potem v drugi fazi je pa vedno vino. O dolenskem posebnežu je tekla beseda tudi v strokovnem delu tedna cvička, na posvetu cviček PTP med tradicijo in sodobnostjo. Imamo znane, odlične vinarje, tako majhne, srednje kot velike kleti, ki obvladajo trženje in se pojavljajo na mednarodnem trgu. Vsi so zaslužni za večjo prepoznavnost Slovenije kot vinske destinacije, je poudaril direktor Vinske družbe Slovenije Dušan Brejc. Na domačem trgu rahlo zaostajamo zaradi tega, ker se ne moremo znebiti nekaterih slabih navad, kot je slabo evidentiranje pridelanega vina in nered na trgu, kar seveda škodi ne samo samim vinarjem, ampak tudi celotni stroki, ker zato ni usmerjena v tiste temeljne probleme slovenskega vinarstva. Na Dolenjskem je treba izpostaviti nove priložnosti, dodaja Brejc. Ta del Slovenije je morda skriti zaklad tudi znotraj elegantnih penečih vin. Znebiti se mora stereotipa, da je primeren zgolj za pridelavo lažjih, enostavnih pitnih vin. To je bilo nekdaj, danes pa je paleta vin tako široka, da je treba gledati na zadeve drugače. Dolenjci smo sploh poznani po tem, da predelujemo toliko različnih stvari, kot kar pol Francije. Tudi za preprosto sodobno vino z nižjo stopnjo alkohola, kot je cviček, je zagotovo mesto na tem svetu. Je prihodnost in so pivci, so izpostavili na posvetu. Cviček je krasna blagovna znamka. Ima temelje v tradiciji, to, kar se v Evropi išče, na drugi strani pa je dost modern. Je pa res, da je treba vsakih 20-15 let posodobiti zunanjo formo. Tako vsebinsko, kot oblikovno in tržensko. In to se pri cvičku dogaja. Zadnji zmagovalci 3-4 let so ravno iz teh logov. In naša naloga je predvsem ta, da zdaj te najboljše cvičke prevzame še to široko povprečje dolenskih vinogradnikov. In to se tudi dogaja, tudi skozi take prireditve in izobraževanje in degustacije, kot jih izvajamo v tednu cvička. Torej so še rezerve. Nastopajo mlajše generacije, ki rade pijejo vino in jasno, da mlajše generacije ustreza mogoče malo drugačno vino. Zdaj, cviček od cviček ima svoje pravila zapisane v pravilniku PTP-ja, se pravi neke velike korekture se ne da delati. Je pa res, da se pa lahko z raznimi nijansami, za mogoče lahkotnostjo, z svežim tipom vina in pa mogoče z bolj sadnim, bolj aromatičnim se pa da temu trendu približati. Bodoči vinogradniki temu pritrjujejo. Tudi cviček nasploh pridobiva na veljavi. Jaz študiram v Ljubljani in še vedno se občuti tisto zaničevanje cvička, no, ampak v splošno se dviguje kvaliteta in tudi poznanstvo cvička, da je bolj kvalitetno. Vselej se je treba truditi še bolj zauzeto, saj se kultura pitja vina stalno dviguje. Kar je tudi prav. Potrošnik želi še zdalje več, potrošnik je še zdalje bolj izobražen in še zdalje več, bom rekel, je tudi pripravljen plača. Vinogradniki se pritožujejo nad nizko ceno vina. Težava je predvsem v organiziranosti vinogradnikov in kleti, ki si konkurirajo in zbijajo ceno, meni državna sekretarka na kmetijskem ministrstvu Tanja Strniša. Tukaj je edina rešitev bolj poenoten nastop na trgu. Vino je tako, da bi se zaslužilo, dejansko bi se zaslužilo večjo ceno na trgu. Mislim, da smo kar dosti povezani, da si nismo konkurenca, smo si še vedno, ker smo pač vsi predelujemo recimo isto vino, ampak smo dosti povezani, tudi pomagamo si drugim z, ne vem, z izposojo strojne mehanizacije za raznimi nasveti. Razno razne pomoči, če gonoza se pokličemo in jasne se ustrežemo in pomagamo. Večkrat smo slišali pobudo, da mora cviček postati urbano vino. Ravno pravilnik o vino z znako priznanega tradicionalnega poimenovanja cviček je polnoleten bil letos. Ne? Se pravi, pred
18. in 20. leti so se naši, bom rekel, strokovnjaki, starejši kolegi trudili, da se to na nek način pridelava cvička v zakoni. Se pravi, se spravijo neke parametre, se pravi, dobili smo eno osebno izkaznico, ki mora cviček imeti. Skozi, bom rekel, 5-10 let je bilo treba, da se je to na nek način tudi, bom rekel, po terenu prijelo, da vemo zdaj, kaj cviček je, seveda pa tukaj tehnologija napreduje, znanje napreduje in seveda je treba tudi pravila igre mogoče v kakšnem segmentu nadgraditi. Veliko, a še vedno premalo delamo na promociji cvička, smo slišali na posvetu. Na blagovni znamki cviček se je malo zaspalo. Ne? To je vedno ponovat to, da ko je nekaj uspešno, se potem malo zaspit. Tako da je bil zelo koristen za vinogradnike, ki je bil, čeprav je bilo tam okolj 100 poslušalcev, je bil je bilo predavanje, ki smo ga imeli, oziroma strokovno srečanje, na katerem smo poslušali par predavanj tudi o tem, da bi se moral cviček modernizirati in narediti malo bolj vino, ki je tudi za mlade, da se bolj poudari tudi to, da je manj alkohola in da pač je bolj piten za mlajšo generacijo. Zagotovo je, kot sem danes že poudaril enkrat, potrebno v cvičko neka inovativnost, kar se tiče in zadeva tehnološke predelave, kar se tiče pa njegovega tržnega deleža cvička danes širše, je pa jasno, cviček je bil v sponu, danes cviček žal morda nekoliko v zatonu, ampak zato so potrebne nekatere aktivnosti, jačanje kolektivne blagovne znamke in tudi še večji marketinški pristop in njegova podpora širše v vseh vinorodnih deželah Slovenije. Za prihodnost cvička se ni bati, so si enotni vinogradniki in stroka. Ta široka podpora, ki jo tukaj vidimo, ne, ta širok fundament Dolenjske, to je temelj, da pač ima cviček še prav lepo prihodnost. Cel svet išče formulo lahkih vin in mi to že v osnovi imamo. Kot je dr. Lisek rekel, Nova Zelandija vložila 15 milijonov avstralskih dolarjev, da bi znižali stopnjo alkohola. Mi pa to že imamo. Torej, cviček je moderno, lahko vino in to je res vino, ki ga današnji človek išče. V sklopu kulinarike, zdravega načina življenja, kulture pitja je to idealno vino. V gostilno, ko prideš, nihče več ne pije 2 deci, nihče ne naroči liter vina, ampak deci dobrega in tako dalje. Zelo malo se pije špricerju, kjer v gostilni pijo špricer, tam je vino slabo. Vsekakor so vinogradniki v letošnje ocenjevanje, ki so ga izvedli od 11. do 13. aprila, oddali vzorce dobrih vin. Vzorcev na letošnjem ocenjevanju je res, da bilo nekoliko manj, z ozirom na lastnosti letnika, ki so bile, bilo jih je 919, kar je za nekaj procentov manj od lanskega leta, kot jih je bilo 1106. Ne glede na to, res je prišel pa, bom rekel, test pravi izbor. Ocene so bile lepe, kar 125 vzorcev je doseglo, bom rekel, veliko zlato medaljo, kar je samo potrditev temu, da kakovost vin na področju Dolenjske, bom rekel, je neprestano v vzponu. V sklop tedna cvička je tudi letos sodila izdana monografija, tokrat z naslovom Cviček PTP med tradicijo in sodobnostjo, ki v zadnjih letih vse bolj dobiva tematsko vsebino. Tako da smo tudi predstavniki vinogradniških društev in občin zaprosili, da dajo svoje mnenje na točno določeno temo. Namreč eno od zaznanih izzivov na področju pri cvičku samem je pravzaprav promocija cvička. V strokovnih prispevkih se avtori ukvarjajo predvsem s tem vprašanjem. Prvo vprašanje je torej vprašanje promocije, kje lahko najdemo dobre zglede, kakšne so tehnike, s katerimi orodji, na kakšen način lahko pridemo do večje prepoznavnosti cvička med njegovimi kupci, med njegovimi porabniki. In kako dvigniti ugled cvička v smislu prepoznavnosti ter kakovosti v povezavi s posameznimi pridelovalci. Zdaj prihaja nova generacija, ki ima čist drug pogled na vino, na njegovo uporabo in pravzaprav na okolje in na način pridelave. In temu se moramo prilagoditi. Torej, naše vino mora postati bolj moderno, če tako rečem, malo bolj urbano, ker večina naših pivcev je v mestih. V drugem delu strokovnih prispevkov pa se avtori ukvarjajo z vprašanjem tehnoloških sprememb, uvajanjem novih prejemov in razvojem cvička.
Сколько капли, столько рек, окна дали освежей. Najboljšimi željami, spoštovane vinogradnice, vinogradniki, na zdravje in še na mnogo takih vinogradniških srečanj, da bi teden cvička vsako leto spoštoval in porazdoval vse ljudi dobre volje.